Lepo pozdravljeni in dobrodošli v Muzejskih odmevih, podkastu Muzeja Velenje. S pododajo vam želimo razkriti, osvetliti in približati različne zgodbe iz pisanega muzejskega vsakdanika. Pogovarjamo se s sodelavci Muzeja Velenje in z drugimi zanimivimi gosti. Moje ime je Alma in vi poslušate Muzejske odmeve, podkast Muzeja Velenje. Lepo pozdravljam mojo današnjo gostjo, sodelavko, kustodinjo, muzejsko svetovalko Matejo Medved. Mateja, zdravo! Alma, zdravo! Mateja, si avtorica kar treh razstav, ki so trenutno na ogledu v velenjskih razstaviščih na prostem. V galeriji na prostem pri Poštu je postavljena razstava z naslovom Drobci iz grajske zgodovine. Malo naprej ali malo prej, odvisno iz katere smeri prihajaš, je v podhodu pošta razstava 60 leti velenjskega skoka čez kožo in v našem razstavišču 233 stopnic v zgodovino ob peš poti na Velenjski grad je razstava 750 let velenjskega gradu. Dve razstavi od treh govorita o velenjskem gradu. Kako, kaj, zakaj? Res je, obe razstavi, torej drobci iz grajske preteklosti, ki je torej na ogled pred pošto in pa 750 let velenjskega gradu, ki si jo je mogoče ogledati ob peš poti, ki vodi na Velenjski grad, sta torej posvečeni lanskoletni obletnici, namreč 14. maja smo obeležili 750 let od prve posredne pisne omembe velenjskega gradu. Posredne zaradi tega, ker v listini, ki je sicer nastala na gradu Kunšprk, torej 14. maja 1270 in s katero je Oto Kunšprški podelil posesti svojemu svaku, pa njegovi ženi in tako naprej, se ne pojavi sama grajska stavba, temveč se pojavi po stavbi poimenovan plemič, torej Gundaheros de Velen oziroma Gundaker Velenski. Tako da to je tista posredna omemba, ne? In v bistvu ti dve razstavi sta pač posvečeni tej obletnici, medtem ko razstava 750 let poskuša nekako na 15 panojih predstaviti več kot 750 let dolgo zgodovino stavbe in pa prebivalcev, pa je pri razstavi na pošti nekako izpostavljena ta listina, torej listina, kateri se pojavlja Gundaker Velenski in ki smo jo ravno v ta namen pač pripravili oziroma pridobili iz Dunajskega avstrijskega državnega arhiva. Zdaj, med tem, ko je na razstavi 750 let nekako poleg seveda teksta predstavljene stare razglednice Velenjskega gradu, ki so izbirke, bogate zbirke našega muzeja in sicer izbirke razglednic, pa na drugi strani nekako na razstavi pred pošto poskušamo predstaviti upodobitve Velenjskega gradu na starih grafikah, ki jih ravno tako hranimo v našem muzeju. In če potem na razstavi 750 let nekako smo razglednice še dopolnili z fotografijami arhitekturnih detajlov Velenjskega gradu, ki so jih posneli sodelavci in sodelavke Muzeja Velenje, pa potem pred pošto nekako poskušamo predstaviti te elemente, ki so se ohranili v notranjosti Velenjskega gradu in smo tukaj nekako se poslužili tudi fotografij, ki so se ohranile med tako imenovanimi herbštajnskimi fotografijami, ohranjene so v 14 albumih in še nekaj in so v lasti gospoda Jožeta Šibanca iz Velenja. Deloma pa smo se poslužili tudi fotografij, ki pa jih je leta 1934 posnel slovenski umetnostni zgodovinar in drugače tudi konzervator Frances Tele in pa jih hrani Indok center v Ljubljani, torej to je informacijsko-dokumentacijski center, ki deluje v okviru direktorata za kulturno dediščino v Ljubljani. Zdaj, pri prvi razstavi 750 let je tako vsebinsko kot tudi idejno, v bistvu razstava nastala kot neko sodelovanje med muzejskimi, večjih muzejskih sodelavcev, vse kot veš, ne, so ponavadi muzejske razstave, kako bi rekla, rezultat dela večjih muzejskih sodelavcev in tudi oblikovanje razstave je opravil sicer bivši sodelavec Blaž Verbič, ki mislim, da je opravil zelo dobro delo. No, morda naj dodam še to, da je strokovno seveda oziroma da je vsebinsko razstava, kako bi rekla, rezultat strokovnega dela, raziskovalnega dela doktorja Toneta Ravnikarja, zelo znanega slovenskega kastelologa, potem recimo Ivana Stoparja, pa tudi domačega arhitekta
po duši, pa mislim, da pravega umetnostnega zgodovinarja Roka Polesa. Ja, morda še to, da seveda je tej temi, torej 750-letnici prve posredne pisne omembe, posvečena še ena razstava, ki je na ogled sicer v vitrinah poslovnega podjetniškega centra Standard, no tukaj pa je rdeča nit v bistvu Velenjski grad kot neka stalnica v prostoru, torej kot neki nemi opazovalec spreminjajočega se življenja pod vznožjem grajskega griča. Drugače pa seveda smo lani v zvezi s to obletnico kot veš, planirali kar nekaj dogodkov, ki so nažalost, potem jih nismo uspeli zaradi razmer povezanih s koronavirusom izpeljati. Moram reči, da sem nekako najbolj razočarana, ker nam je sicer tudi že v krajni obliki uspelo izpeljati samo dve strokovni predavanji na temo zgodovine Velenjskega gradu in pa njenih prebivalcev, čeprav smo imeli dogovorjenih še kar nekaj teh predavanj, pa potem razmere seveda tega niso dovoljevale. Mogoče bomo letos lahko to izpeljali, no, če bo šlo. Upajmo, ampak tudi letošnje leto je tako, kako bi rekla, še precej nestabilno, kar se tiče teh razmer. Sedaj je muzej odprta in seveda upamo, da bo tako tudi ostalo, ampak vse se je verjetno vprašanje, če se bo dalo v resnici nadoknaditi. No. Hvala, Mateja. Zdaj malo si govorila o tem, kako je grad bil posredno omenjen 750 let nazaj. Kako pa ti misliš oziroma kako zgodovinari menijo, da je pa izgledala naša Šaleška, Velenjska dolina? Ja, najprej moram se kako reči, da smo lani torej obeležili 750 let Velenjskega gradu in seveda Velenjski grad sam po sebi starejši in ravno ta listina z datumom, torej z letnico 1270 skupaj še z eno listino, kjer pa je posredno, torej preko velenjskih državnov in sicer listina nosi letnico 1264, nekako postavljen Velenjski grad in pa naselje pod njim, seveda časovno njegov nekako postavljamo, potem smo učili teh listin njun nastanek v sredo 13. Stoletja, pri čemer je seveda grad starejši kot samo naselje ob grajskem vznožju. In tako grad kot naselje sta prevzela ime po prvotnem prvem velenju, ki pa je stalo na območju današnje stare vasi. Dr. Tone Ravnikar potem razvoj velenja nekako izpeljuje iz povezuje z širitvijo naselja Škale, ker je že konec 10. ali v začetku 11. stoletja stala prafarna cerkev svetega Jurija. Z širjenjem naselja oziroma povečanja se je torej ena naselitvena celota razdelila v dva dela, torej dve naselji, pri čemer je starejši obdržal ime Škale, mlajši pa je potem se pričel imenovati Velenje in sicer nekako izhajajoč iz te staroslovanske oziroma staroslovenske besede velen v smislu krčvina oziroma lasa. Da je seveda zgodba nekako drži, vsekakor kaže na tem, da je bil posvetni gospodar tega področja graščina Turen in da je s povečanjem seveda nastal trenutek za nastanek Velenjskega gradu, kar se kaže tudi v tem, da so tako Turen kot grad Velenje bila v rokah iste plemiške družine, gospodov Kunšpeških, ki tudi smatramo kot ne le prve lastnike Velenjskega gradu, ampak tudi najverjetnejše graditelje same grajske stavbe, sicer pa so potem za njo upravljale druge plemiške družine, izmenično poimenovane po Turno, po Velenju ali pa tudi po gradu Hekenberg kot tretjem sedežu Kunšperških na območju Savinske in Šaleške doline. No morda še to, da seveda, ko sta nastala grad Turen in pa grad Velenje, seveda je že stal tudi grad Šalek kot eden prvih, če ne kar prvi grad v dolini, ki je v nekem trenutku igral tako pomembno vlogo, da je celotni dolini dal tudi ime. In ga časovno postavljamo nekako nastanek v čas prve polovice do srede 12. stoletja, vsekakor pa so do začetka 13. stoletja, torej v 12. stoletju so potem na tem tle že stali tudi recimo grad Šoštan, pa grad Katzenstein, torej na zahodnem delu doline, pa po vsej verjetnosti tudi Limbar, torej Lilienberg oziroma Limbar nad Pesim, skupaj z svojo grajsko kapelo svetega Jakoba v Zabrdo. Tako da, v 13. stoletju zgrajena večina gradov, ki stojijo v Šaleški dolini in nekako v začetku 14. stoletja potem sta tako dograjeni tako grajska kot tudi cerkvena mreža s pripadajočimi naselji. Morda še to, da seveda
je bila Šaleška dolina naseljena tudi že prej. V rimskem času naj bi na območju Stare vasi stala rimska naselbina, imenovana Upelaj, o tem pa, da so bili naši kraji naseljeni tudi najstarejših obdobij, pa nedvomno pričajo tudi posamične, sporadične najdbe kamnitega in pa koščenega orodja, tako da v bistvu kontinuiteta poselitve Šaleške doline se skozi prisotna. Hvala, Mateja. Evo, povedala si nam veliko zanimivega v preteklosti Šaleške doline. Mateja, veliko najdemo v različnih knjigah, dokumentih. Ti vodiš tudi našo muzejsko knjižnico. Marsikdo od naših poslušalcev niti ne ve za njo, verjetno. Kako bi ti našo knjižnico nakratko predstavila in bi izpostavila mogoče tudi kakšno delo o Šaleški dolini, ki ga hranimo v njej? In seveda, ali je muzejska knjižnica na voljo le za poslenih ali jo lahko obiščejo tudi drugi? Ja, zdaj, res je, ne? V okviru muzeja Velenje deluje tudi muzejska knjižnica, oziroma morda je pravilna, če rečem, da imamo v muzeju tudi knjižnico, ki je seveda v prvi vrsti namenjena zaposlenim, torej sodelavcem in sodelavkam muzeja Velenje in je nastajala, kako bi rekla, tako čisto spontano skupaj z muzejem, ne? Se je oblikovala tudi knjižnica, kajti strokovna osebja se skozi potrebovalo neko določeno strokovno tekočo literaturo za svoje delo. Seveda muzejsko knjižnico je torej specialna knjižnica, kar seveda pomeni, da nekako zbiralna oziroma nabavna politika sledi nekakom interesom našega muzeja, medtem ko gradivo vsekakor potem pridobivamo recimo tudi še na druge načine, recimo z medknjižnično izmenjavo, ki živi med temi muzejskimi knjižnicami, tako da se na naši polici znajdejo številni najrazličnejše publikacije in pa muzejski vodniki slovenskih pa tudi drugih tujih muzejev. No, marsikatero knjigo nam podarijo tudi posamezniki, na tem mestu seveda morda tudi priložnost, da se jim za to najlepše hvalim. Zdaj, sama knjižnica je seveda tako čisto prirejena uporabi, tako da na enem delu razdeljena na priročno knjižnico, drugi del torej z leksikoni, slovari in podobnimi pripomočki, na drugi strani pa predvsem strokovna knjižnica. So pa se skozi obdobja oblikovale tudi različne zbirke, tako recimo imamo zbirko bontonov, pa starih kuharskih knjig, koledarjev, pratik in še kaj. Ne? In seveda posebno mesto nedvomno zauzemajo tako imenovane raritete, torej knjige starejšega datuma. Zdaj, najstarejša knjiga, ki jo imamo, je nosi letnico, mislim, da 1666, torej 17. stoletje, gre pa sicer za nek latinski zapis ene tako imenovane splošne sinode. Vsekakor bi jaz izpostavila recimo statut Bratovske skladnice za Savinjsko in Šaleško dolino, ki je šla v Velenju leta 1895 ali pa morda tudi še, kako bi rekla, navodila oziroma pravilnik briketarne velenskega premogovnika iz leta 1906, torej iz tistega časa, ko je bil torej velenski premogovnik v lasti Daniela Plemenitega Lapa. Pa seveda ne smem pozabiti na rokopisno knjigo, ki jo je Zdravilske bukve, ima ta rokopisna knjiga naslov, nosi letnico 1879 in jo je muzeju podarila gospa Anica Podlesnik iz Velenja, pa potem recimo priročnik v babištvu, ki nosi letnico 1788 in še kar nekaj bi se našlo. No, morda naj dodam še to, da naša knjižnica torej ni javna knjižnica, kar pomeni, da nimamo članarine, da nimamo članskih izkaznic, da smo torej v prvi vrsti res za notranjo uporabo, hkrati pa vseeno zelo radi odpremo vrata tudi vsem tistim, ki potrebujejo literaturo za študij. Čeprav knjig ne posojamo najrajši na domu, najrajši imamo, če si pogledajo obiskovalci potem gradivo kar pri nas, torej v prostorih muzeja, pa smo seveda na razpolago, tako da vabljeni tudi v tem primeru, seveda zdaj zaradi samega razmer pač malo oteženo. Je pa mogoče knjižnica, jo je možno obiskati v času, ko je muzej odprt oziroma tudi mogoče po dogovoru. Hvala, Mateja. Upam, da boš letos še kdaj gostovala v našem podcastu.
Hvala vam, da ste prisluhnili muzejskim odmevom. Podcast najdete na spletni strani www.muzej-velenje.si in na našem Facebook profilu Muzeja Velenje. Lepo vas pozdravljam in se slišimo v naslednjih muzejskih odmevih v novi epizodi podcasta Muzeja Velenje. Do tedaj pa srečno!